Dobro dan in dobro jutro. Evo, začenjamo z drugim poslovnim zajtrkom gospodarskega kluba pri Novi Sloveniji. Danes je z nami zelo uspešen podjetnik, direktor Tomaž Lah, Nektar Natura, ki bo z nami delil svoje izkušnje in nam popestril jutro tudi s kakšnimi svojimi nasveti, kako uspešno delovati še naprej. Pozdravljeni. Vesel sem, da lahko sodelujem pri gospodarskem klubu NSI-ja. Prav zaradi tega, ker kot gospodarstvenik vem, se zavedam, da brez gospodarstva ni davkov, ni socialne, ni kulture, ni česar in z tega naslova. Me veseli, da se podjetniki združujemo, povezujemo in poskušamo vplivati na boljšo Slovenijo jutri.